premierni novomeški sakralni abonma se je nadaljeval s četrtim koncertom, na katerem so nastopili zbori in orkester zavoda svetega Stanislava iz Ljubljane. Obiskovalci so bili deležni resnično odlične glasbene poslastice. Koncert priznanih zborov in orkestra iz prestolnice je potekal v stolni cerkvi svetega Nikolaja. Tukaj se bo v bistvu predstavil del zborovske piramide zavoda svetega Stanislava iz Ljubljane. In sicer zbor osnovne šole Lojzija Šuštarja, mladinski mešani zbor svetega Stanislava Škofijske klasične gimnazije in komorni zbor Megaron, to so pa alumni, ki so se prej šolali na klasični gimnaziji. V okviru zavoda imamo tudi glasbeno šolo in tudi tisti dijaki, ki igrajo inštrumente, se vključujejo v godalni orkester. Ker tukaj le potrebujemo simfonični orkester za izvedbo tega programa, pa imamo tudi še nekaj gostov. Danes gostujejo pri nas združeni zbori in orkester Zavoda svetega Stanislava iz Ljubljane pod vodstvom dirigenta profesorja Damjana Močnika. Priznan zbor in orkester, zbor gimnazije in osnovne šole na zelo visokem nivoju, danes jih bo nastopilo preko 170. Program tokratnega koncerta je bil zelo raznovrsten, še posebej pa je izstopala zaključna skladba. Osrednje delo je Mass of the Children Johna Ratterja, se pravi Maša otrok ali otroška maša, ki je napisana za nekoliko nenavadno zasedbo otroškega zbora in odraslega mešanega zbora, simfonični orkester in dva solista, sopran in pa bariton. In gre pravzaprav za prvo izvedbo tega dela v tej simfonični zasedbi v Sloveniji. Kljub temu, da gre v njihovem primeru za zelo številčno zasedbo, pa zelo pogosto in tudi uspešno gostujejo. Vsaka zasedba posebej kar precej gostuje, ne samo po Evropi, ampak tudi širše, po Kanadi in ZDA. Vsako leto vsaka od teh zasedb naredi kakšno daljšo turnejo. Recimo letos jeseni bo šel komorni zbor Megaron na 10-dnevno turnejo po Združenih državah Amerike, po vzhodni obali od Chicaga do New Yorka. Z 10 koncerti. Orkester je lansko leto gostoval v Krakovu, gimnazijski zbor v Trenčinu, pred letom in pol smo imeli z mladinskim zborom 10-dnevno turnejo v Poljski, Baltskih državah in Finski, tako da veliko koncertiramo in izvajamo najrazličnejši repertoar. Sakralni abonma je v Novem mestu sicer novost, v Ljubljani in drugih evropskih prestolnicah pa je že prava stalnica. Vsekakor nek ciklus koncertov z neko tematiko vsekakor pomeni veliko kulturno obogatitev, saj se lahko publika, ki se redno udeležuje teh koncertov, sistematično seznanja z najrazličnejšimi slogi in zvrstmi sakralne glasbe. Po mojih izkušnjah v Ljubljani, kjer je v Uršulinski cerkvi sakralni abonma, imajo mislim, da 6 koncertov in tudi mi smo že nekajkrat sodelovali in je cerkev vedno polna. S projektom Novomeški sakralni abonma želijo ponuditi raznovrstne programe iz slovenske in tuje glasbene literature. Ja, obisk sakralnega abonmaja je presenetljivo dober, zelo smo zadovoljni z obiskom, tako da upamo, da bo šlo tako tudi naprej. Sakralni abonmaj smo letos začeli v Novo mesto prvič, do zdaj ga tukaj prinešeno ni bilo. Močnik je sicer trenutno eden najpogosteje izvajanih sodobnih slovenskih skladateljev v tujini. Številne zasedbe zborov in orkestra so seveda svoj vrsten izziv tudi za dirigenta, ki mora držati vse vajeti v svojih rokah. Vsaka stvar ima svoje prednosti in slabosti, ampak mislim, da glede na to, da se je vsaka zasedba dobro pripravila in da smo imeli tudi nekaj skupnih vaj, da ne bo problem vse skupaj dati na skupni imenovalec. Pred poletnimi počitnicami bo na sporedu še en koncert v sklopu novomeškega sakralnega abonmaja. In sicer bo 16. junija v stolni cerkvi svetega Nikolaja nastopila vokalna skupina Meco.